Ti verjetno nimaš dobenega cilja za naslednjo leto. Zakaj? Ja, ker si ful proti ciljem. Ne, nisem. Bil. Zdaj ne vem, kako je tvoje novo mnenje. Jaz sem si postavljal cilje velik let. In veš, kaj sem opazil? Da si neuspešen. Da sem totalen loser. In pol, in po si nehal. Yep. In po si... Pa sem nehal in pa sem winner. Stari, ti si shackle, ti si life shackle. Jani, jaz ti pravim. Ti, sam posluši me. Ja. Sam mene posluši. Sam spusti očekovanja, pa se furi potem v to bogano, stari. A veš, se preselim v Ljubljano pa 19 letih, da bi šel na faks. In kak teden, dva pred faksom, se usedem z enim kolegom, no, ko sem ga nekaj mehco prej spoznal, ki je rekel, Jani, preden greš na ekonomski faks, sedeva mi dva vsest, pa ti jaz predu vse heke. Vse heke za ta faks, kak čim boljš priješ čez. In mi dva sediva na pijači, po mojemu, uro, če ne dve, in on mi za vsaga profesorja, pa tem profesor ne hodi, sam na konc to nared. Pa tem profesor imaš se na online vse teste, jih ponavlja. Skratka, vse te heke mi pove, in pa jaz tako, wow, stari, pa pol, mislim, koliko te zdaj razumem, bo to res si mi predikal model, to bo najlažja stvar ever. Ful malo časa ti bo vzela in jaz sem tako noro, stari, to je res hodo. In čez dva meseca napiše na koncu tega, čist na koncu, tak filmski konc, pravim jaz, a ti si redno končal ekonomsko? Pa tako, ne, nisem še. Tako, kaj, zdaj končuješ? Pa tako, ja, zdaj končujem. Pa tako, a nisi ti že tako malo starejši? Pravi, ja, 8 let sem delal ekonomsko. In kaj je bil prvi hack? Kaj? Prvi hack je kaj? Ne hoditi na nobene izpite. Ne. Sam vleč. Zdaj sem se spomnil na to zgodbo, ki si ti rekel, veš, da v bistvu, če si postaviš cilje, potem jih ne dosežeš in heke, ne se več postavlja cilje. Ja, no, sej, lahko povem, jaz sem si postavljal cilje na način, da sem si v beležkico oziroma Evernote na začetku leta napisal 5 recimo stvari, ki jih želim doseči in tam se je to končalo. In kar sem ugotovil, zdaj, ko sem za nazaj gledal, da sem totalno vse dosegel, ampak malce kasneje kot v tistem letu. A ne? Ampak to so bili tako res ambiciozni cilji, a veš, tako delo v tujini, koliko služati na mesec, ne? In ne zdijo se mi neuporabna stvar, a ne? Ne zdijo se mi neuporabna stvar, ampak se mi zdi, da lahko se malo zaciklaš v njih, in se pripravaš na neko razočaranje, ki je mogoče nepotrebno, ampak mogoče to, da veš, kam cilaš, veš, kje je tarča, se mi zdi uporabno. No? Ampak preveliko fokusiranje na to tarčo, ne pa na tarča ni prav. Recimo, lahko se fokusiraš na cilj, lahko se pa fokusiraš na pot. Ne? To je ta klasična. In mislim, da se večina ljudi, večino časa preveč fokusira na cilje in so zaradi tega nesrečni v momentu. Ej, to bi full challengeal, ja, in to bi simple challengeal s tem, da greva zdaj po ulici in ostavimo random folk, pa rečeva, kaj so tvoji 3 cilji za naslednjo leto. A kaj misliš, da nima ciljev? In jaz mislim, da večina ljudi ti ne zna več, kaj enega povedati. Ne strinjam se. Se ne strinjaš? Če na random ustavijo, pa če zdaj le mi povej, ja, brez da jim daš 15 minut, da oni zdaj si izmislijo. Ja. Iz glave, jaz mislim, da večina... Aha, za to leto. Za naslednjo, za kaj tako. Da folk ima želje, nima pa ciljev. To je pa čisto druga stvar. Tako, okay. Ima neko željo, tako, neke posplošene želje, ja. Ki jih je imel prejšnji mesec, pa zdaj se mora spet spomnati, kaj si je že želel. In to ni prepričal. Isto kot cilje. Mal sem zamenjeval želje. Ti si pa zelo enostavno za prepričati. Mislim, da se bom... Ne, lej, če zdaj sem, uvidu sem, no, ja. Govoril sem o željah. Ne. In jaz mislim, da želje so izvor vse nesreče. Ne smem pa omeniti, katera tehnika ti pomaga proti temu, ker sem prejšnjič obljubil, da ne bom omenil. Zakaj? A ja. Ne, malo se hecam, no, ampak ja, ful verjamem v to. No. Ej, itak, lej, sej, mi lahko rečemo tle, sex je good
In pol ti rečeš, ja, sam eni pa samo seks razmišljajo, pol pa ni več good. Isto iz cilja, ne? Ja, cilji so super, če jih znaš uporabiti. Ja, a je kdo, ki jih ne uporablja prav? Valjda. Ampak to, kot pa filozofiji, ni filozofija za nič, ne? Cilji so super, ja. Cilji, mislim, so super. So. In lahko so uporabni. Ja, sigurno. Vsaka stvar, po moje, je samo orodje, ki ga lahko uporabiš. Kot. Tako. Orodje ni, to smo se že enkrat pogovarjali, orodje ni slabo pa dobro. Ampak kombinacija orodja pa tebe, kako uporabljaš orodje, je krušal zadeva, da definira, a je nekaj uporabno ali ne. In zdaj imaš cilje za naslednje leto ali nimaš? Ne. Ne. Lahko jih zdaj naredimo. Skupaj. Ja, lahko. A ti jih imaš? Za naslednje leto. Ja. Nimam spisane, no, to sem hotel povedati. Nekaj imam po mojem. Prva napaka. Ja, prva napaka. Sej, to sem želel, lej, čaki, gremo zdaj tako. Glede na to, da folk posluša, taka posluša to, ko je primjera, ne pol, verjetno ni na nekem partiju. Ne? Zdaj, gleda to ali pa posluša na podcastu, mogoče lahko zraven malo sodeluje, ne? Zdaj ne vem, Jani, a si ti nočem te klejo on the spot, ampak mogoče bi lahko mal mi odvodil super, neke osnove super. Tega, da bi skupaj mi naredil, pa bi lahko še poslušal. To se mi zdi bolana. Dobre, zdaj ja. Bi mogo odgovoril na to, bi nam lahko mojster postavljena in uresničevanje ciljev. Not. Ne sem postavljanje. Konka sem postavlja cilje. Ne? Jaz sem bolj mojster postavljanja, uresničevanje. Jaz sem pa sam uresničevanje, jaz sem že v tej sekundi uresničil. Kaj še na svet skrivnost? Verjetno skrivnosti ni, ne? Je trdo delo. Ne, ne so pa dobri na sveti. Jaz mislim, da jaz dejansko verjamem, da marsikateri cilj se ne uresniči, ker se ga folk ne loti na prav način. Uh-huh. A ne? Tako da, ja, jaz sem ful velik fan tega. A lahko še prej, kaj je tvoje mnenje glede tega? A si postavljal cilje v lajfu? Ja. Sem. In se ti zdi to, mislim, ti je uporabno bilo? Ja. Uh-huh. Cool. Ja. Ja, mislim, že to, da zapišeš... Večkrat je bolj pomembna konsistenca, kot neka motivacija, ne? Velikrat se ti ne bo dal neki, veš, velikrat, vse to so te klasični cilji, ki si folk da, ne vem, da bo shujiš, ali pa da bo več hodil v fitness, ali pa da, ne vem, bo zdaj bral, pa to in to so taki cilji, ne boš vedno imel navdiha tazga, kukor takrat enkrat, ko si na neki hudi delavnici in vse to postavljaš, ne, in si cel nahajpan, da pol to začneš uresničevati. Ful bolj pomembna je konsistentnost, ne. Čist pri vsaki stvari, ali hočeš postati boljši, ne vem, umetnik, programer, glasbenik, športnik, whatever. Je ta neka konsistenca, se pravi, da ni vmes pol leta, ne. Ko si ti nekaj naredil, pa pol leta pustiš, pa spet hočeš. To je po moje največji failure, oziroma tukaj največ ljudi pade na temu, na tej poti uresničevanja ciljev, ker niso konsistentni. Ma jaz mislim, da že padejo prej. Ja, ja no, jaz mislim, da skoraj vsi si nekak vsaj kdaj že če ugotovijo, ne vem, da imajo s tem težave, si probajo zapisati cilje, a ne? Si jih postaviti, ampak pol ne znajo narediti nekih korakov. Jaz mislim, da mnogo več kot polovica si v lajfu ni zapisala cilje. Ja, več kot polovica, itak. Ne vem. Itak. A poznate ono študijo iz, a bila iz Harvarda ali iz kje? Iz Harvarda, da. Aha, kar ti povej, kaj povrati, nam jaz... Veš, zakaj ne omenjam več te študije? Povej. Ampak zdaj jo boš... Mislim, ne, se ne bomo zgubljali časa. To bi ni Harvard, bi naredil neko študijo, kaj se je zgodilo študenti, ki so postavili cilje, ki so imeli jasne cilje, pa študenti, ki niso imeli cilje in pa so spremljali ta... Ne, študenti, ki niso imeli ciljev, študenti, ki tako. So imeli cilje, pa študenti, ki so imeli in so se zapisali. Tako, in so se jih zapisali. In kaj je razlika med temi tremi grupami? No, zadnji sem bral, nisem se ful spuščal to, ampak sem bral kritiko, da te študije sploh ni bilo. Da to se je izmislil to študijo. Aha, to je ta internetna študija. Ja, in je ta študija že toliko folka reklo, da ti se sam sklicuješ na onga, ki je to
rekel, ampak da folk dvomi, da to te študije sploh šlo, bral sem nek članek, zdaj ja, se mi je legit, nisem pa šel zdaj. A si kdaj bil na Harvardu? Ne, na Harvardu pa nisem bil. Ne. Ja. Harvard sploh ne obstaja. Ja, sploh obstaja. To je, to je teorija. Ti nisi bil, on je bil. To je vse fake. No, ampak recimo... Zgodba je pa dobra. Zgodba pragmatična je dobra. Resnica, recimo. Ja. Če verjamoš v to, si boš zapisal. A ne? Ja. Kar je tep good. A ne? Ej, jaz sem, mislim, po mojemu, to je definitivno prva... prvi na sveta, ne? Ko folk pravi, ne, pa vse je isto, vse si bomo zapomnil, tako ne. Ta act, ko si ti nekaj zapisuješ, te prisili v to, da ti to zdefiniraš. Ja. Ker ti lahko razmišljaš zelo posplošeno, ja, bom, pa ne določiš, čez kaj točno boš, pa dokdaj boš, a ne? Ko si ti to zapišeš, te malo prisili v to, ne? Ja, absolutno. Plus ta act, da si si ti komitu že malo bolj, ko si dal ti to na papir. A ne? In ti to zdaj imaš nek na papirju. Mislim, jaz sem ful večji fan imeti to v spreadsheet, ampak vse funkcionira. A ne? Če si spreadsheet, fan si daš to na, v Google spreadsheet, v Excel, v Evernote, lahko daš v beležke, 5-minute journal, itd. Ne? Važno, da najdeš nek svoj način. Ampak to, da ti napišeš in da delaš na tem, da dobro zdefiniraš, kaj si napisal. A ne? Jaz si večkrat sem si ga napisal in potem v naslednjih mesecih popravljal, oziroma upgradil ta cilj. Ne? Da res razumem, kaj to, čemu točno sledim. Kaj je North Star. Ne? In to je včasih težje. Dobro si postavil cilje včasih skoraj tako težko, kako ga dejansko na koncu uresničiti. Da res razumeš, kaj hočeš, zakaj to hočeš. Potem pa da splaniraš na kak način, a ne? Boš prišel do tja. Postaja en ful dober quote. Fail to plan is planning to fail, ali nekaj tazga. Fail to plan is planning to fail. Ja, tako. To pomeni, ja, če že failaš potem, da ne splaniraš dobe, si praktično si splaniral faila. Ne? In jaz ful vrame v to. Tako da prvi na svet je definitivno zapisati in res probati dober zapisati ta cilj. Ne? Ok, kaj pomeni dober? Če ful poenostavimo. Ena stvar je to, da si čim bolj specifičen. A ne? Da probaš res razdelati. Ne, rad bi bil bogat. Rad bi skušal. Začeli za 21. Rad bi bil bogat. Ja. Ne. Ne, rad. folk, ne, kaj si, jaz sem ogromno teh obrazcev videl, ker folk na moji delavnici v teh ciljih si pisal. Največkrat so si napisal, rad bi imel več denarja. Rad bi bil bolj suh. Pa tako, kaj bi ni več denarja? Tle ti dam 1 euro, evo, imaš več keša. Super. Uresničil si cilj. A ja, ne, nisem tako mislil. Ok, napiš točno, kako si mislil. Ne? Rad bi skušal. Ok, koliko bi rad skušal? A ne? Ker če je to 0,5 kile, boš čist drugače tega lotu, koliko če je to 20 kil. Ali pa če je cilj, rad bi zdravo živel. Tudi to je ful velika razlika. Jaz mislim, sploh ta cilj, rad bi skušal, je zelo slabo postavljen in dost boljš bi bil, če bi folk rekel, ok, jaz bi rad bolj zdravo začel živeti. In kot posledica bom jaz skušal. Ne? Kaj se dostkrat zgodi? Ok, skušam, ček, ampak lifestyle imam nezdrav in glej ga zlomka, slej, ko pridem na isto težo, ko sem imel prej, ali pa še na malo več. Ne? Ja, zdaj sem nekako dobil vid, sorry, kaj te prekinjam, bom zelo nahiter, zakaj jaz recimo zadnja leta, da si ne postavljam ciljev na ta način specifičen, ker se ful bolj fokusiram na navade. In ja. To je day to day, ne? Super. Se pravi, kaj je dobra navada je, da jaz hodim v fitness ali pa da hodim s psom na sprehod ali pa odločitev, ali bom imel psa. Kaj to pomeni? Lifestyle se mi bo spremenil, ali se mi bo dobro spremenil? Ja, ven boš bil prisiljen it, ne? In vedno bolj se fokusiram na navade, kakor kaj mi bo ta navada prinesla. Ja, super. To je ful dober point. Jaz sem vsako naslednjo delavnico, ko sem nadil, sem več časa in energije dal, da smo se ukvarjali točno s tem. Ampak to je v bistvu zelo prepleteno. Ko je tep jasen cilj, lahko zdizajniraš navado, ki jo boš rabo med, da ti priješ do tega cilja. In to je zelo povezano med seboj. Kaj se nam zdaj zgodi? Ponadi se nam pa zgodi to in zelo dobro problem si izpostavil. Da potem ljudje imajo cilj, to pa ni. Največji problem je to, da cilja nimaš. Da, si ga, da ga nimaš, oziroma tako, jaz bi se celo rekel, če ga nima zapisan ga, lahko skoraj rečemo, da ga nimaš. A ne, za večina ljudi bi rekel, da ne, to ne. Največji problem je
da imaš želje, pa nič ne narediš glede tega nikoli. To je največji problem. To je pa že drug step, da sploh veš. To je res, ja. Ok, cilj. Good point. Yeah. No, in cimo, da večina, pa imaš pa že en bucket ljudi, ki ima te cilje, ampak misli, da, je, da se s tem stvar zaključi. Ne? Medtem, ko je smisel naslednji korak to, da ti pa zdaj definiraš, kaj moš ti početi dnevno, da boš do tega cilja prišel. Ne? In cilji pa navade, oziroma dizajnanje teh navad, ritualov, gre ta z roko v roki. Absolutno, in ja. Cilji, kak jaz vidim cilj, je nek KPI, po katerem se ti orientiraš. Zato, ker včasih tudi ti težko zdizajniraš navado za 5 let vnaprej, da bo perfektna. A ne? Ti jo moš vmes narediti check-in in pogledati, ok, moj KPI je bil tak, moje izhodišče je bilo takšno, a zdaj grem v pravo smer in a grem v pravo smer za neko hitrostjo, ki sem si jo jaz predstavljal. A ne? Sem shujšil kilo na mesec, a je to nekak hitrost, ki mi je good, a sem mislil 2-3 na mesec gubiti. A ne? Tako da to je neki KPI, ki ti pomaga narediti pol check-in, ker tudi to navado ti spreminjaš. Ne? In tudi kaj se ti z navadami zgodi, zelo velik navad se štataš in potem life happens. Uh-huh. Life happens, pridejo problemi in ti pozabiš, da si rekel, vsak večer bom bral, vsako jutro šel v fitness in tako naprej. In potem na začetku meseca, recimo jaz trendim, pogleda moj KPI, moje cilje in rečem, olej, ta cilj, ker sem zelo resen, je imel to navado, ki jo pa zdaj ne delam. Ok, cool, načtas ga, gremo naprej in zdaj spet začnem s to navado. Ne? In zdaj se počas približujemo po mojemu največjemu problemu teh ciljev, ki si ga tudi ti dobro izpostavil. In to je, da masi kdo reče, ne postavljam si cilje, zato ko jih pol ne uresničim in potem sem slabe volje. In rešitev za to je, jaz nimam ciljev. Kad bi bilo nekako tako, kada si v partnerski zvezi, partner te prizadene in kaj si ti naučil, da nikoli več v lajfu ne boš v partnerski zvezi. A ne? Kad nisem pripričan, če je najboljša lekcija, ki si lahko naredil, ki si jo lahko dobil. Jaz mislim, da lahko cilj hkrati imaš, hkrati ga ne dosežeš in hkrati to ne vpliva slabo na te. Ker to je en KPI. To je samo nek KPI, po katerem se orientiraš, ampak ne vzemeš tega kot absolutno. Če to ne bo konc sveta. Ampak ti ves čas korigiraš svoja dejanja, da se približuješ tem cilju. In tukaj je ta mindset switch. Marsikdo cilj gleda tako. Cilj si postavim in čez eno leto, za novo leto pogledam, če sem ga dosegel. Nisem ga šment, slaba volja. Jaz mislim, da boljši mindset je postavi si cilj in tedensko ali pa vsaj mesečno gledaš, kaj se dogaja in korigiraš. A ne? Konsistenca. In tako kot ja, jaz kaj vidim ful težav, ki vzrok katerih je različna osebnost ljudi. Ne? To, ja. Kar ti zdaj predlagaš, pa se to sva se enkrat že pogovarjala, je za specifičen tip človeka funkcionira in je fajn. Tle bi te sem to popravil. Ko rečeš tip človeka, pomeni, da lahko to kdo razume, tak pač sem, tak sem se rodil in jebi ga, ne morem nič narediti tega. Ne, sam to, mislim, enim bo teži to delati vsak teden, revidirati cilje in gledati svoje navade in spreadsheet imeti, ne? En je pa bolj tako free itak, spirit itak, in itak, to ne itak, paše na njegovo osebnost itak. In bo zaradi tega failu že takoj na začetku, v prvem cilju, ki je deli cilje, oziroma usklajuj cilje svoje. Ne? Itak, lej. In nočeš začeti s failom, to sem hotel reči. Ok, prvo se mi zdi to pomembno. Jaz verjamem v to, da je naša osebnost do neke mere še vedno zelo fluidna in da... Kaj pa spol? To bomo pa za naslednjo leto pač patali. In jaz mislim, da se ljudje, in doskrat vidim mlade ljudi, prehitar zafiksirajo z besedami, to sem jaz. A ne? Pa tako, ej, lahko zbereš jutri, pa probaš biti nekaj novega. A ne? Mogoče ne boš mogel iti čist iz svoje kože, ampak če boš konsistentno verjel v to, da to pač ti si, ja, pol boš do konca life res to ti, a ne?
Ampak jaz mislim, da ljudje rastemo, ljudje se razvijamo in zato sem te popravil, da jaz ne verjamem to, ja, nekateri so taki. Ja, mogoče se je malenkost, kjer besede uporabimo, sam jaz to bolj vidim kot, ja, nekdo je izbral, da je furo nek lifestyle, nek osebnostni tip do zdaj, ampak tako, ko ga je do zdaj izbiral, ga lahko od zdaj naprej izbira malo drugače, ne? Ampak kaj bi ti recimo, malo je zanimiv, da to uskladimo, kaj bi ti rekel enemu človeku, ki recimo, da nima tak tip posebnosti, pa jo je imel, pa nima več? Kak tip posebnosti? Ja, da ni tok kako bi rekel, da ni tok metodičen. Metodičen, ja, mogoče je to. Ja, ja. Free flowing, da je bolj free flowing. Bolj free flowing in pa zelo pomembna stvar iz mojega vidika, je zelo zadovoljen življenjem. Ne? To sem hotel reči. Zato ker, ja, recimo, če ti rečeš, nisem zadovoljen svojim življenjem, to avtomatsko pomeni hrepenim po spremembi nečesa. In to je ena metoda za spremembo. A ne? Tako, kar si ti rekel, ne se fiksirati, mogoče nisi to ti. Če ti hočeš drugačen life, moraš ti se spremeniti, ne life-a spreminjati. Ne? Ampak se, to se absolutno strenjam. Ta človek ima lahko tudi cilj ostati zadovoljen. In če se vpraša, kaj ga dela zadovoljnega? No, ampak ne bi pol šel spreminjati cele svoje filozofije life-a, kako živi life, da bi dal to uspreči, okay, kako bom zadovoljen. Pa da stvar, kaj se zdi ful pomembna, da verjetno govorimo o človeku, ki ne obstaja. Zakaj? Ne, jaz sem sebe opisval zdaj. Sam nisem hodil povejati. Ja. Ne, res, Jani. Ne, če gremo v ekstrem, to pomeni, ne verjamem vsaj med našimi poslušalci, da obstaja nekdo, ki ne želi, to pomeni, da... Jani, poglej me v oči. Ja. A misliš, da sem zadovoljen v svojem življenju? Jani, iskreno mislim, lahko poveš. Ne, mislim, da vprašanje ni ta pravo. Okay. Vprašanje, ki bi me ga ti zdaj lahko dal, če verjamem v to, da obstaja človek, ki nič v prihodnosti ne bi rad sooblikoval ali pa izboljšil, ali pa popravil, ali pa si prilagodil, dal na višji nivo, da nima nič želje potem. A ne? To ne verjamem.